Spoštovane gledalke in gledalci, lepo zdrav v oddaji Detektor. Danes je naš gost Max Paradiž, ki je bolj pripoznan po vzdevku Brančurnikov Max. Lepo zdrav tudi našemu gostu. Hvala lepa. Max Paradiž oziroma Brančurnikov Max je osebnost, ki ga je zaznamovalo prostovoljstvo in življenjsko poslanstvo pomaganje, pomoči potrebnim. Pri tem je potrebno poudariti tudi, da je izvrsten organizator, ki je uspešno realiziral in spravil v življenje veliko koristnih idej, ki dajejo trajen pečat ne samo Prevaljam, ampak tudi celotni širši Mežiški dolini. Za te ideale in dobrodelnosti se v celoti razdaja in neizmerno obožuje svoje Prevalje. Zaradi naštetega je v letu 2014 na svečani seji občinskega sveta Prevalje dobil visoko priznanje, naziv častni občan občine Prevalje. Iskrene čestitke za ta naziv. Hvala lepa. Naš gost je podoživljal razvoj doline, na katero sta prižala z enega konca, če se tako izrazim, Prevalje, z druge strani Guštan takrat, ki je leta 1952 postal mesto Ravne na Koroškem. Kako kot mladenič, ali bi rekel, iz tistega časa podoživlja lahko ali upiše tisto obdobje med leti 1950-60, ko so bile bivalne razmere vse prej kot pa ugodne in življenje je izoblikovalo in klesalo ljudi? Ja, prav lepo pozdrav, spoštovani gledalci. Lepo vas pozdravljam in lep dan vam želim. Tisto spoznavanje, tisti čas je bilo nekako lažje, kot je danes. Bilo je manj ljudi, bili so večinoma domačini, to je bilo povojni čas, pred razvojem železarne in tako naprej. Bila je ena sloga in verjetno je bilo tudi to glavno vez za združitev cele Mežiške doline v eno občino. Nekoč je bila med Ravnami in Prevaljami precejšna praznina in razdalja med krajama se je zdela neskončno dolga. Zanimivo je tudi, da smo v tistem obdobju ali iz tistega obdobja tako Gutenštanari ali Ravnčanari govorili pa razmejevali ta prostor. Nekateri smo iz pogleda Guštanja postavljali te meje kar visoko gor do Brančurnika, dočim Prevaljanari ste pa, bi rekel, seveda normalno z temi mejami zašli bliže Guštanju oziroma. In morda, bi rekel, vaš pogled na tisto obdobje, na tisto praznino in bi rekel, to vprašanje postavljam tudi iz odnosa, pa apliciram v današnji čas, ko smo podoživljali ali doživljamo, bi rekel, te nove organiziranosti lokalnih okrajev, ki smo, vemo, to rivalstvo Slovengradec Ravne, kje bi naj bil sedež bodoče pokrajine ali okraja, pa je kar nemalo tistih, ki govorijo, da je pravzaprav Koroška tista prava Koroška, kjer se meja prične pri Otlipeči, pa nekje pri Dularju. Kako bi morda ta del vi opisal, pa vaš komentar k temu? Če gledamo kataster, vidimo, da se te meje premikajo bolj, bi rekel, po političnih idejah, ki pa mogoče boli tudi same krajane. Jaz dobro vem, da je Koroška, sama Koroška, prava Koroška do Murnhofa, pa tam čez Vršlo goro in tako naprej. Tam je tudi bil postavljen spomenik Steber, kjer je pisal, da to seže Koroška. To je bilo, ampak to ni tako pomembno. Pomembno je verjetno malo bolj to, da se je neko ukrnilo prevaško občino za tem praznino, kot jih imenujete. To v bistvu ni bila praznina, ampak je bila tedaj recimo volja železarne Ravne, da bo fabrika do Brančurnika in zato se je ta prostor drugač šparil samo zato.
bi pa rekel, tisti čas je bila fabrika, občina, občina pa fabrika. Kar se je to reklo, je to držalo. Ne zdi se mi pa prav. Jaz sem bil vedno za to, ko je bil delitev občin meja, sem bil za to, da se to naredi racionalno, v dobrobit vseh občanov, bodi si Raven, bodi si Prevalj. Tisti, ki gravitirajo na Ravni, naj bojo Ravni, ker so bili to tisti, ki pa Prevalje, pa Prevalje. In se mi malo zdi še vedno sporno, da se je tako odločilo. Glavna meja je bila ta Jarek, ki gre med upravo železarne, in ta, to je Janeče Graben. To je bila katastrska meja in tudi železniška postaja je bila v Prevaljah postavljena, ker je bil pole reka Graben, pa gre naprej, kje so te šle meje. Danes je pa to jasno, da meja Raven na Holmecu gre, kar ne gre v račun. Ne. No pa, da ne bi mi dva zdaj, bi rekel, predvsem ta mejna pa razmejevanja ja. Načenjala, ta vprašanja so sicer, bi rekel, takole lahko pomembna, ampak mislim, da v današnjem času niso več tista primarna vprašanja, na katerih bi zdaj gradili neke odnose. Meje se naj bi tako kot Evropa pa vse ostalo tudi se odpravljale in bile tiste nujne, ki pač morajo biti, da še kaj razmejimo. Ampak ta prazen prostor, ki sem ga tako na nek način omenil med Prevaljem in Ravnami, seveda je pričel, je dobil neko popolnitev, predvsem v obdobju leta 1952 oziroma od 50-ih let naprej, ko se je pričela gradnja, intenzivna gradnja Ravn, rekel, Čičovje, kavarna, potem stolpnice, pa vse to je, to so neke stvari, ki so nastajale. Vmes se je pa zgradilo to naselje Gradis, ki je v bistvu bil, oziroma Gradis, podjetje, ki je več ali manj zgradil celotno to naselje. In morda kakšen spomin na to obdobje? Ja, res, tam pod Hofom, ki smo mu rekli, ki je bil tudi recimo Ofuc, prevaški župan. Ne, to znači, da je bilo vse res strneno Prevalje. Pa nič za to. Če je tako, naj bo tako, nimam nič proti temu. Imel sem pa proti temu, da Brančurnik ne pride v Ravne, ker to je moj oče bil tudi pravi lokal patriot in bi mu to ne bilo prav. In tako so naredili mejo tik za mojo lastnino. Pa še drugi me malo žulilo. Recimo, 57 let sem bil rojen Prevalčan, naprej pa sem Ravnčan. Zdaj, ko bom umrl, na obeh krajih mlad. Tak, to je kar zanimiva primerjava, bi rekel, in bi rekel posledica nekega dogajanja, ki se pač v tem prostoru vrši. Sočasno z tem razvojem, ki sem ga omenil, bi rekel pa intenzivne gradnje, takrat že v Ravnah, je pa v tistem obdobju zanimiv podatek, da je bil sedež okraja v Prevaljah, da so bile pomembne inštitucije v Prevaljah in Prevalje v bistvu tradicionalno ima neke svoje korenine in kar pomembne inštitucije so bile na teritoriju Prevalje, ki so gravitirale vse to, bi rekel, kar je bivalo pa kar je kar smo bili v okoliš od Prevalj. Pa bi morda tule kaj pojasnil. Prevalj je že nekdaj bil center Mežiške doline. Tu smo imeli železniško rezervno postajo, potem to je vsa roba od rudnika, od gozne, vse se je steklo na prevaško postajo in se je odvažalo. Je imelo to svoje sodišče, je imelo svoje zapore, je imelo svojo glavarstvo in tako naprej. Potem se pa to je se naredilo za časa težke industrije, ki je bila v Prevaljah od leta 1835 pa do 1889. Tudi bolnico smo imeli v Prevaljah. Pa bi morda iz tistega, bi rekel, zgodovinskega obdobja šla malo v to novejšo zgodovino, pa bi morda opisal vaše vtise o funkcioniranju Prevalj v takratni skupni občini, ki je bila, bi rekel, občina Ravne na Koroškem, ki je zajemala tako, bi rekel, Ravne, Prevalje, Mežico, Črna in
kakšni so bili takrat oziroma kakšni so vaši vtisi iz tistega obdobja in vaša ocena morda potem v nadaljevanju tudi, kako podoživljate sedaj tale, bi rekel, del samostojne občine Prevalje, pa bi tule morda kakšno. Če pogled na to, bi rekel tako, če bi bilo pravo poštenje in delitev sredstev na kraje, kjer so ljudje, bi se lahko to tako obnavljalo, kot se obnavlja sedaj. Ne bi bilo potrebno, da so to štiri občine, lahko bi bila ena, samo vsak kraj ne bi imel svojo pravico. Nikoli ne bi prišlo do takih združitev. Tako kot je pa zdaj, se mi zdi, je res razdrobitev, ampak se mi zdi boljše. Poglejte, razvoj Prevalja, razvoj Mežice, razvoj Črne, vse gre. Prej je pa to vse nekaj stagniralo. Gradilo se je samo v Ravnah. Če še to povem, da ko sem gradil hišo, sem dobil kredit, nisem dobil železane toliko, kot pa če bi gradil jaz v Ravnah. Prej lahko sem dobil manj kredita. No, to so vaše izkušnje, sveda, ja. Sveda tudi iz vidika nekaterih pogledov iz Ravn, pa če bi rekel tudi obratno, bi rekel, argumentacijo znajo predstaviti, da je pač Ravne se je sicer intenzivno razvijalo, ampak so se razvijale, ampak da sveda s tem se je zgubila tista, bi rekel, pripadnost pa duša mesto pa kraju, kar pa bi rekel velja, bi rekel, da je Prevalčanar ste bolj kleni pa bolj izražate to pripadnost, kot, ga je, kot jo je čas morda v Ravnah pa za pogrešati. No, recimo, v Ravnah je industrija, v Prevalju je pa večji razvoj kulture, ki industrije nimamo. To bi se nek za naprimerjavo dal. Ja, rekel pa še morda, da še malo pokomentirava ta del, bi rekel, odnosa Ravne Prevalje, mimo katerega se pač enostavno ne da iti. Živimo v obdobju, ko je Evropa, bi rekel, ruši državne meje, ruši, bi rekel, postavlja se Evropa narodov, za katero je značilno prepletenost gospodarsko zadelovanje, kulturne izmenjave, šport je tist, ki povezuje. In v tem istem prostoru, lahko bi rekel, na tej mikroravni podobno ugotovimo. Ta meja med Prevaljami in Ravnami je vse manj meja, cel kup stvari je tistih, ki nas povezuje, gospodarstvo, prej ste omenil, bi rekel, idejno zasnovo takratne železarne, da bi se širila vse do Brančurnika, pa tam je vmes nastala obrtna cona, skratka, v kateri smo tako Ravnčani kot Prevalčanari, pa še kdo, infrastruktura, športni objekti in kulturne inštitucije, študijska knjižnica, to vendarle povezuje. Ne glede na to, da imamo pa zdaj v Ravnah ravnske dneve, v Prevaljah pa jesenska srečanja, ampak tudi tu se prepletamo. Skratka, ta meja postaja vse manj meja in vse bolj prostor, ki nas druži, povezuje in tako naprej, pa bi morali. Krito povem, to se ne čuti dobenega trenja med enim krajani ali drugimi krajani. Poglejte, mi smo tako tesno povezani, če kaj, ker jaz gledam po kulturni plati, ki sem precej delal v tem, je polovica Ravnčanov v Prevaljah. In je polovica, ljudje Prevaljani delajo ravno. To sploh ni vprašanje. Vprašanje je včasih bolj psihično in politično, tako v drugi ne med ljudmi. Ljudje so kot pridne ovce. Skratka, bi rekel, vaš komentar gre v to smer, da ta, bi rekel, razdruževanja so bolj posledica neke, bi rekel, političnih grupacij, ki to uporabijo za svojo, bi rekel, promocijo, pa za svojo grupacijo, pa motivacijo svojih pristašov. Ni bilo dobene vojne, ampak to je bilo besedni boj. Ja. In to so pole naredili, kar so naredili. Ja. No, če midva, bi rekel, po tem uvodnem delu, splošnem prerezu nekega dogajanja, nekega obdobja, pa malo nekih teh primerjalnih podatkov, prideva na tista področja, katera so pa dejansko vas najbolj zaznamovala, kjer je Max Paradiž oziroma Brančurniku Max, bi rekel, poznan, kot sem že uvodoma rekel, ne samo v Prevaljah, ampak v Ravnah, Mežiški dolini, pa tudi širše. Pa bi
Šla bi rekel morda tako po vrsti nekje, ki sem jo na nek način mislim, da bi lahko s tem začela. Dobrodelnost je zaznamovala vašo življenjsko pot in bi rekel, na tem področju ste pač napravili izjemne stvari in tu vas je zaznamovalo tudi kar precej uspešnih zadev. Pa vendar, prvo ste se na nek način pridružili tudi, bi rekel, organizaciji, ki ima pozdrav na pomoč gasilcem. In morda bi ta tisti prvi klic, kaj je bil razlog, da ste se v tistem rani mladosti, če se tako izrazim, že takoj odločil, da ste se včlanil? Ja, vete, to je preprosto. Moja preprosta dejavnost v prostovoljnem delu je bila moja vez z sokrajani, z ljudmi, ki so bili enako dobrega in lepega mišljenja za neki razvoj kraja. In moja pripadnost je pa vse jasno, da resnemu kraju Prevalje. To je. Bilo je nekako 48. leta po vojni, ko sem končal nižjo gimnazijo, sem bil avtomatsko vpisan v Zvezo socialistične mladine Jugoslavije. Tedaj sem postal mladinc in tedaj je bila parola vse za obnovo domovine. In takrat bi moral vsak mladinc se nekam pač vpisati ali narediti v neko dejavnost, prostovoljno in tak naprej. Vem, da so nastale celo brigade, ki začela se gradnja gimnazije. Jaz kot kmečki sin mi to ni bilo potrebno in zato sem nadaljeval hišno tradicijo, da sem se šel vpisati med gasilce. Skratka, prostovoljno gasilstvo je potem vas zaznamovalo tudi tako, da ste, bi rekel, z svojim angažiranjem in svojim, bi rekel, pristopom znotraj gasilskih vrst, bi rekel, po neki gradaciji prišel v obdobju tudi do predsednika gasilskega društva Prevalje. Morda bi opisal tisto obdobje, bi rekel, pot do tega, da ste postal predsednik gasilskega društva Prevalje in rekel, kakšna je bila takrat situacija, glede, kakšna je bila takrat družbena odzivnost do gasilstva? No, bi rekel, pri nas je recimo v društvu, ki sem bil v Prevaljah, se je že 53. leta začela gradnja novega gasilskega doma. Vse tam takrat nismo imeli prostovoljno delo, ampak udarniško delo, da se je tako imenovalo. Ne? No, in potem, ko sem šel v vojsko, pa prišel iz vojske, sem to nadaljeval. Potem sem se tu klopil v planinsko društvo, pa Rdeč križ. To so bila prva moja društva, ki so bolj humanega značaja. Potem sem nadaljeval z delom, kolikor pač bilo možno, tudi v upravljanju mojega poklica, ker sem bil trgovski potnik, ampak delo je bilo včasih tudi po noč, pa sem tudi to lahko šel. Leta 1988 pa je nekako prišla želja društva, da prevzamem gasilsko društvo kot predsednik. To sem sprejel in sem tudi obljubil, da bom delal zvesto tako, kot je potrebno in to se je tudi izkazalo. Mi smo neki dober tim, tudi s poveljstvom, našli smo soglasje v velikih zadevah in tako smo takrat obnovili dom od zunaj v tem obdobju, recimo 15-letnega predsednikovanja. Uredili dom od zunaj, od znotraj, novo tehniko uvedli v dom, tako da je res gasilstvo Prevalje postalo za vzor gasilcem. Tudi poveljstvo je znalo izoblikovati, izučiti naše dečke, da so bili res vrhunske kvalitete, kar se tega tiče gasilstva. Ne? To je pa še tudi danes in na to sem ponosen. Prevalški gasilski dom in gasilci so ljudje, ki jih lahko vsak trenutek pokličeš in je eden ne zahteva, ne dobenega plačanja, ampak rad ga je pomagati tistem, ko je pomoči potrebno. Gasilstvo je dejansko poslanstvo. To bi rekel, ljudje, ki se odločajo za to, dejansko imajo čud za solidarnost in kot sem že rekel, pozdravna pomoč je izredno zgovorni in vem kaj. Ampak za to pomoč so potrebna tudi veliko oprema, ki ni poceni, ki je treba kar precej
sredstev, da se to zagotovi in tu seveda predsedniki imate ali vedno tisto, bi rekel, odločilno vlogo, koliko znate, rekel, potrkati na prava vrata, pa stvari predstaviti, da potem pride tudi do realizacije potrebne upreme. Veste, nekaj je v življenju. Pravi pristop. Pa, recimo, dobro se z dobrim vrača. Meni je odkrito, povem, ni bilo težko najti kakva sredstva za to. Na vse zadnje, ko sem lobiral za novo gasilsko vozilo, sem mu prvi rekel, ni denarja, zahteval sem samo par milijonov, pa še letos par milijonov, par milijonov. Na vse zadnje, pa je rekel firma Leko, pride gre, no ja, kupili vam bomo avto. In ko je bil tam en kolega moj, je rekel, veš kaj, še opremili ga bomo. In smo ga popolnoma opremili in ga še danes imamo, ne. Ja. Skratka, prava beseda, pravo mesto najde. Tako. Na področju gasilstva, veliko, kot rečeno, ste se včlano že kar v zgodnih mladih letih, leta 1948, potem pa vas je tudi na tem področju, veliko, vodila ta žilca raziskovalna in tu sem zasledil, vi ste, bi rekel, napisal neko raziskovanje, pa izdal zbornik o gasilstvu na Prevaljah. Ja. Pa bi morda malo morda kaj izpostavil iz tega zbornika kot kakšne, bi rekel, posebnosti, kot kakšne znamenitosti, ki bi jih želel omeniti. Ja, tudi to je. Samo prej bi še omenil, mi imamo recimo zelo dobre stike z Hrvaškim mejnim društvom in znači pobrateni smo z njimi in imamo tudi z Avstrijskim mejnim društvom. Ki nas pa zelo upoštevajo, to bom povedati, teda smo ponosni tudi na to. Kar se pa tiče zgodovine gasilstva, je pa to pri nas zelo zakomplicirano. Prej je bilo rečeno, da je pač gasilstvo se lahko samo pri nas upiše, če ima ustanovno listino. V tistih časih, ko je bilo v Prevaljah razvoj železarstva, in naprej, je bil zakon Marije Terezije, da morajo vse vasi, vsa podjetja, predvsem topli obrati, imeti požarno obrambo. In tako sem jaz zasledil, da so že pri nas leta 1827 za cinkarno imeli požarno obrambo. Na zemljevidu imamo označeno, kje je bil gasilski depo. Leta 33 je železarna začela za svojim delom z raznimi odkovki in temi zadevi. 100% je morala imeti požarno obrambo. Imam iz Blejvajzovih novicah, ki si jih zasledil na naši knjižnici od leta 1853, ki piše tam, da so prišli iz Prevalj uradniki in delavci z brizlom, da so pogasili guštan. 17 hiš je pogorelo, če ne bi jih bilo, bi pogorel cel guštan. Hvala jim. To piše. Nam pa ne priznavajo, da je že obstajala tam požarna obramba v Prevaljah. In to me malo moti. To je glih tako, naprimer, imaš nezakonskega sina, z neko partnerko, s partnerko se oženiš, potem pa sina ne preznaš, ko se drugač piše. Ne. Jaz mislim, da to bomo še uredili. No, ampak dejansko tu kaže svoj vrsten paradoks na neko birokracijo, ker če so evidentni podatki, da v nekem opisu dogodka, da se je zgodil, pa da je bila to jasna intervencija, je skoraj nerazumljivo, da tega tudi ne evidentirajo pa registrirajo kot neki verodostojen podatek, ki daje neko eno. Ja, vodje so te bile recimo uradniki, delavci so bili pa gonilna sina, ker niso imeli motork, ampak so na roke pumpali, ne? Če malo takole zdaj bi rekel iz tega področja, ker ste, kot se reče, imate kar nanizanih, bi rekel, stvari, ki jih je treba priti, pa da se v njih naredi morda malo podrobnejša predstavitev, je naslednja zadeva, ki bi jo želel izpostaviti pa vas vprašati. Delovali ste tudi v planinskem društvu, ter veliko prijel visoko priznanje strani Planinske zveze Slovenije. Planinstvo je poleg gasilstva najbolj razširjena
organizacija v Sloveniji in tu bi rekel množična in tudi bi rekel zelo priznana in upoštevana. Kakšno vlogo in oziroma kaj ste se mogli angažirati, ker da dobiš znoter Planinske zveze visoko odlikovanje, moš tudi nekaj, bi rekel, takšna priznanja, kar tako na lepe oči se ne dajajo. In pa ja, to morda, ne gre. To, pa to. Bi morda tudi ta planinski, ja. Planinski del nima kaj. Recimo, ko sem prišel iz vojske 55. leta, sem se včlanil v Planinsko društvo. Tisti čas je počela tudi obnova planinskega doma na Uršli gori. In to smo, recimo, spet urdaniško pomagali ob obnovi. To je bilo pač na primer to, da si pač do s konjami so pripeljali do Luš, tam je imel pokojni Telcer svoj bivak in v tem bivaku je bil material in ta material smo nosili na vrh. Tudi po dvakrat, po trikrat, če se šel na Uršljo gori, se nesel ga pač 10-15 kil pa to naprej. Pozdneje pa recimo, ko je to že bilo usposobljeno, smo pa precej dežurali. Recimo, ni bilo, skrbnik je bil eden, pa smo po sobotah pa delali dežurali in tako sem pripomagal nekaj tudi recimo društvo. Ker sem imel pa službo tako, recimo sem bil zastopnik podjetja Merks in tu v Slovengradcu smo imeli svojo izpostavo. Sem pa tudi malo mogoče pripomogel, se lahko pohvalim, da smo jim lahko pelali, torej brezplačno robo tudi na Uršljo goro, pa tudi kak rabat sem lahko zrihtil, da sem na tak način malo pomagal društvu, da je pač prišel bolj do denarja. Morda zdaj, takole mi je zdaj prišinila misel, tak mi grede, no pa res, dejansko Prevaljško planinsko društvo ima kočo na Uršli goro, ja. Na Uršli gori, ampak cerkev, ki je tudi zelo znamenita na Uršli gori, pa bi rekel, upravljajo iz starega ja, trga. To so katastri, to so tisti katastri, cerkveni katastri, ki so to bili recimo strojna, je pa tudi Prevalje. To je občinska zadeva, pač krščanska zadeva, to je vera bila svoje linije. Ja. In tam gre je pristo meja, Slovengraška, Guštanska, Prevaljška, to je tako in tak. Skratka, neka bi rekel, razmito, ki je pač, bi rekel, neko dejstvo in nima smisla. Na vrhu nas pa ja, vse druži. Tako, da, ampak na vrhu mej ni, tako ja, ne, smo ni, že ni. Rekla. Tako. Nadalje je možno zaslediti, da ste bil tudi soustanovitelj priznanega pevskega zbora v res in prvi predsednik tega pevskega zbora. Ta pevski zbor ima še danes v tem našem prostoru izredno ugledno in pomembno vlogo, skratka, bi rekel, ugleden pevski zbor. Pa bi morda, bi rekel, ta del samega ustanoviteljstva, če ste bil soustanovitelj, morda opisal tiste prve, bi rekel, zametke, kako ste do te ideje prišli in kako je ta zadeva nastajala v tistih prvih korakih, da je do tega pevskega zbora prišlo. Vete, vsaka stvar, če hočeš nekaj malo več narediti, je to združenje, verjetno nikoli nisi sam. In to je tudi, pri tem je bilo tako pri gasistu in tako je bilo tudi pri Vresu. Jaz sem začel petje pri zboru izpod Uršlje, ki je potem Kert Joško prevzel kot zborovodja, nas je bilo tam vse 16 in leta 71 je prišlo do želje, da se preimenujemo Vres. No, tam sem bil zvoljen za prvega predsednika, Joško je vlil svoje znanje, jaz sem se potrudil za tehnična dela in vse je uspevalo. Ljudje so se radi odzvali našem vabilu, tako da je zbor prerasel iz tistih 16 v prvem nastopu, ki smo imeli, mislim, da je bilo že 30. Ne. To je bilo petje res vzorno in dobro. S petim letom smo že šli na tekmovanje naša pesem Maribor in smo se uvrstili med najboljše zbore v Sloveniji. Takrat je nas pa že bilo 48. To se je pelo res zvočno. Imamo doma zapise, da se res splača poslušati. Tu danes še dobro dela in smo ponosni na to. No, ampak ta pevski zbor, tako kot je rasel in takrat zasledim, da ste bil tudi gospodar tega pevskega zbora. Gospodar pomeni pa
Seveda, predvsem ta organizacijski del, ker na se zadnje zbore treba reko spraviti, obleči, zorganizirati potovanja, ker tudi gostovanja so bile ne samo znotraj naše države, tudi širše, bi rekel, preko luže, če se tako izrazim, in še kje ste peli, pa bo morda tudi ta del... Tudi to. Jaz sem po 7 letnih predsednikovanja šel s tako na bolezen, ki sem se zastrupil jetra in sem opustil predsedniško delo, pel sem še in sem rekel, prevzamem gospodarja. Rekel, ni bilo tako hudo, navadno je, že bilo, če sem parkiral za kluku, primil mi je že rekel, kaj gnarje pa rabiš. Ja. Ja, vedel se je, da sem delal pošteno in za zbor in za skupno dobro. In tako da ni bilo tako hudih problemov, smo imeli dobre prijatelje v fabriki pa v drugih podjetjih tako naprej, da sem posod nekaj dobo in lahko smo delali tako, kot smo želeli. Tu sem zasledil tudi, da ste bil soorganizator revije Pevski zbor od Pliberka do Traberka. Revija Pevski zbor je zdaj neka tradicija, bi rekel, samoumevna, ki se dogaja. Pa bi... Ja, jaz sem bil to, tudi čas bil to član Zveza kulturne organizacije in seveda, Max Boš, ne boš bomo to in ko sem enkrat pokazal, potem se nisem uvez znebiti in sem moral vsako leto recimo to organizirati, torej samo tehnično delo so organizirali druge, jaz sem imel pa recimo dela, ki je pa le pogostitve, točno določen, kje bo, kaj, kdo bo, kaj bo, tako naprej in pa sem rad upravljal te zadeve. Organizacijska sposobnost pa prodornost in volja za realizacijo je vaša vrlina, to v tem ni ničesar možno več dodati, skratka to je dejstvo. Nadalje me pa zanima navedba, kako vam je uspelo, da ste poskrbeli za posvetitev cerkve Svete Barbare, pa izgradnja pešpoti na do cerkve Svete Barbare, tudi to je neki vaš pečat, Zakaj sem šel na osvetlitev? Veliko smo mi potovali z vresom, recimo to smo celo Evropo, 3/4 Evrope smo prehodili naprej in sem opazil tam osvetljene gradove, pa kjer ni bo kakega gradu, pa je bo cerkev, pa smislil, zakaj mi ne bi to naredili, ker imamo tako lepo pozicijo v dolini, da stoji na vrhu Hribska taka cerkev in tako smo jo prostovoljno, saj so imeli malo lovili, ampak tisti je bil še čas Jugoslavije, pa sem dobil papirje, pa smo to vse uredili. Potem smo pa to seveda zdaj, da bo lepše, da bo prišli ljudje lažje na Barbaro. Sem zbral penzioniste, če bom odkrito povem, za 25 klobas pa 2 kišni pira, smo to stezo grta naredili. Skratka, dobra volja in neki organizacijski zagon pa zadeve nastajajo, ja. Če bi tako vzel. No, in seveda tule v nadaljevanju seveda ne moramo mimo tistega, bi rekel, najbolj pomembnega dejstva, ki daje pečat ali pa ki daje največjo prepoznavnost Maksu Paradižu oziroma brančurnikovmu Maksu, ki ga tako, bi rekel, večina, bi rekel, poznamo pod tem vzdevkom. Vemo, na Brine gori je bila cerkev, ki je bila vse preko v dobrem stanju. To je bilo, bi rekel, lesena izvedba, ki je bila bolj, bi rekel, ena klavana podoba, ki je že več ali manj razpadala. In takrat potem zasledimo, da brančurnik Maks gradi pa obnavlja cerkev na Brinjevi gori, cerkev svetega Kozmana in Damjana in seveda ta objekt je dejansko odmeval, bi rekel, ta projekt je dejansko odmeval v tem pozitivnem delu, češ brančurnik Maks je pa zdaj spet se angažiral, spet bo nekaj naredil, tisto, kar nas je vse izzilo, ampak se nihče ni lotil tega. Pa bi morda ta zgodba pa to dogodivščino dejansko malo bolj podrobno opisal. Ja, to bi rekel, je čisto tako družinska odločitev. Moja pokojna mama je bila zelo redna obiskovalka tega in mi je enkrat rekla, ko bo to skup padlo, a bo le kdo popravil. In ko sem jaz to videl, pole 20 let, ja, po njeni smrti, pa vidim to, kako to leze, pa smo nekako z ženo bili gor, pa smo pogledali, sem rekel, jaz se bom lotil, naredimo novo cerkev. A on je rekel, kako ja, rekel, cerkev, ja, ona je pristala na to, jasno, da to je bilo odpovedanje doma precej tega.
In sem se to odločil. Sem šel, dobil sem vsa dovolenja, Lodrant je naredil načrt, ko sem ga videl, sem ga kar zrolo pa kar nesel. Je rekel, počakaj, ne, sem rekel, je že doj za mene. In moram vam to povedati, da to delo je bilo pa res nekaj izjemnega. Ni ena oseba mi ni rekla ne. Delali so, imel sem točno preračunano, kako dolgo se kaj dela, kako se dela, celo več so naredili, kar sem želel. In so jo, smo to postavili v 3 mesecih pa pol. 1. aprila smo začeli in 15. julija je bila končana. Opremili so jo pa naši koroški umetniki, od Slovenj Gradca pa do Črne. Ne, teda to taka, je postoje neka vrednost. Moram pa rekati, da to, za vse to je veliko plačilo to, da ljudje hodijo veliko gor. Ne glede na to, kdo je kakega mišljenja, ali je barve take, ali je športnik, ali je, rad gre na Brine goro. Čez 25 tisoč ljudi je na leto gor. In nekaj moram povedati, vsi radi pozvonijo, ker piše zvoni za zdravje, zdravje imamo pa vsi radi. Tako, to je res. Ja. Morda kakšna anekdota iz tistega obdobja, ko ste zbirali te prispevke? Mislim, da bi... Ja, tudi to jih je bilo več, ampak ena je bila, ko mi na starejše ženička pride preče, tudi jaz kmetica, je rekel, tudi jaz bi nekaj rada dala za Brine v goro. Pridite, tu nimam denarja, pridite nam po denar, če mi pa ni doma, bo pa on pa snaha dala. Dobro, v redu, jaz grem za polo, piše Paradiš Max, da bi sem poblaščen za pobiranje sredstvo za Brine v goro, da on tja. A je rekel, se imam od denar za Brine v goro, ampak on ga pa nam dala. Je pravi, zakaj pa ne? Ne, Brit se mi je strogo naročil, to mu lahko daš samo brončurnika Maxno. No, to je samo potrditev tega, kako bi rekel, kako zaupanja. Močno usidranje ta, bi rekel, vzdel brančurnik, omak ste ga mnogo bolj pripoznan, kot pa tiste veliko, resnično veliko, kar je zapisano v dokumentih, Max Paradiš, skratka, dejansko je. Kot rečeno, humanitarne dejavnosti, član Rdečega križa ste bil, pa ste verjetno še. In morda eno tako vrednostno oceno ali pa komentar k temu. Rdeč križ ima svojo tradicijo, tudi Karitas, ampak danes je občutek, da je, bi rekel, da sta te dve organizacije, humanitarne organizacije, mnogo bolj potrebni, kot pa v času, ko smo slabši živeli, imeli nižje prihodke. Danes pa v času izobilja, bi rekel, vse bolj, bi rekel, zasledimo skozi medije, skozi razne pogovore, da ljudje iščejo množično pomoč, tako na Karitasu kot na Rdečem križu. Pa bi morda tule vašo mnenje, v čem mislite, da so razlogi, da v današnjem času, ko bi človek pričakoval, da bo manj teh odvisnih od pomoči, da je slika ravno obratna? Ja, to je po mojem še pač tako. To je razvoj tehnike, je pripomogel do tega, da je postala hiprodukcija na vseh področjih. Ljudje so postali brezposelni, želje so veliko boljše, ker je tudi tehnika taka, ki nas vleče, da rabiš en mobitel ali pa dome, tole prega tega ni bilo. Ne? In zaposlitve ni in ne moraš kaj tega, živeti moramo vsi. Da se pričakujemo, da bo to mogoče s časoma boljše, zdaj je pa res za nekatere prav trda. Pa je pa tudi tiste, recimo, eni imajo preveč roke k sebi obrjene, pa pozabijo na sočloveka. Ni spoštovanja do so ljudi in to je pa tudi veliko, ne. Ja, to pomeni svoje vrstne, bi rekel, tudi učitek temu, da pač družba na nek način ko da pripušča, bi rekel, človeške usode, poleg tega, da je ogromno teh profesionalnih inštitucij, od centrov za socialnih delov, da ne vem, do raznih pomoči, ampak, bi rekel, angro tistega, ali pa večino tistega humanitarnega poslanstva, pa ravno ta dva, bi rekel, te dve humanitarne organizacije, pravite, in jim je treba vsem, ki se po tej plati angažirajo, da še posebne priznanje. Prijel ste številna priznanja
In tudi bi rekel, ta naziv častni občan občine Prevalje je vrhunec teh priznanj, verjetno tako ga lahko saj bi rekel, ocenjujemo, bi rekel, tisti ze strani. Pa morda vaša ocena, ali vam je katero priznanje še posebej, tisto, ki vam je še posebej blizu, pa rečemo, da izpustimo zdaj ta zadnjo priznanje, naziv častnega občana ob strani, kjer je itak, kot smo rekli, krona teh priznanj. Pa bi morda katero priznanje iz teh? Resnica je, dobil sem veliko priznanj, imam doma mapo, ki je zloženo, je vse dokumentirano. Vsako priznanje, ki sem ga dobil, ga čez premislekom, ko sem ga dobil, verjetno nisem dobil za ston. Nikoli nisem računal na to, da bo kdaj zbir teh priznanj mi pripelo do takega priznanja, ki sem ga dobil kot častni občan. Res je, vsaka zadeva, če se človek za dušo, bodi si v enem ali drugem delu, v prostovoljnem, kakorkoli, in če za to dobiš neko priznanje, je moraš ceniti kot res veliko stvar, ki ti spodbuja življenje. Ob prijemu priznanja častni občan občine Prevalje, ste izrekel eno lepo, bi rekel, misel, ki je vredno ponoviti, izrazil ste se, dobrodelno skrepi človeka. Zato bi vam jaz tudi takole, bi rekel, ob koncu oddaje, ki se počasi že čas izteka, zaželo, da tudi še naprej poslušate ta svoj notranji klic in še naprej krepite dobrodelnost in seveda krepite, bi rekel, delate dobre dejanja in seveda, da boste čim bolj kreposni in čim bolj dolgo, bi rekel, lahko dajo, bi rekel, ljudem v svojem prostoru, v svojem okolju to, kar danes rabijo, neko toplino, lepo besedo, dobro misel, pa tudi, bi rekel, konkretno materialno pomoč. S to željo bi spoštovani Maks Paradiž oziroma Brančurniku Maks, da bomo vsi vedeli, s kom se pogovarjamo, vse dobro vam želim in čestitke za vsa dobljena priznanja in seveda še bolj za tista dejanja, ki ste jih upravili, dobrodelna. Spoštovane, morda še kakšna misel ob koncu? Ja, na kraju se bi jaz rad zahvalil vsem tistim, ki so z mano sodelovali na kakršnekolem področju prostovoljnega dela. Vsi smo delali za eno, bodi si za dobrobit, predvsem navidezno, kulturno ali kakršnokoli za ureditev kraja. Hvala vsem tistim, ki so sodelovali in potrjevali to mojo priznanje, ker s tem je vsa priznanja plačilo za mojo življenjsko delo. Torej, hvala vsem, ki so kakršnokoli imeli stike z mano pri vseh teh dejavnosti. Zahvalil sem se tudi prevaškim občanom, ki smo v podelitvi z velikim aplauzom potrdili to priznanje. S to zahvalo, tudi mi izrekamo zahvalo Maksu Paradižu, Brančurniku Maksu za vsa njegova humana dejanja in s tem tudi zaključujemo današnjo oddajo Detektor. Spoštovane gledalke in gledalce, lepo zdrav, hvala za pozornost in nasvidenje.